Samobor, mesto pustnih šem, planincev, gorčice in kremšnit, ima več kot 700 leti dolgo vinogradniško tradicijo. Spoštovanje do vina je botrovalo tudi pričetku danes skoraj 200 let stare steklarske industrije, ki polni kredence naših babic. Prav tukaj na Žumberku je svoja vrata pred kratkim odprla ena prvih steklarn na področju Hrvaške. Samoborski muzej danes hrani več kot 300 steklenih predmetov iz tovarne v Sredek. Še posebej cenjeni so kozarci za dobrodošlico Bilikumi, katerih ime izvira iz nemške besede Willkommen. Če si v starih časih prišel v hišo vinogradnika, nisi mogel prestopiti praga, predno pred vrati nisi spil pijače dobrodošlice. Tako močna je bila kultura vina in samoborskega bermeta, aromatiziranega vina, ki so ga nekoč pridelovali v skoraj vsaki hiši. Podajte se po poteh samoborske vinske ceste. Dovolite, da vas popelje v nek počasnejši, bolj iskren čas.